Ko smo že vsi pričakovali predčasne volitve zaradi odstopa premijeja Mira Cerarja, pa se je kar naenkrat ponudila nova alternativa. Kot kaže, bodo volitve na sporedu junija zaradi ponudbe enega poslanca. Morda pa bomo le dobili novega mandatarja. Nihče iz koalicije ne razmišlja, da bi stopil v te čevlje, vsi si želijo na predčasne volitve. Janko Veber pa se je kot državljan in kot poslanec ponudil, da bi bil pripravljen prevzeti to vlogo zaradi plenjenja v zadnjih 3 mesecih, pravi. Torej, danes je predsednik vlade, kot je sam izjavil, vrnil mandat. Ker ima po ustavi v Sloveniji oblast ljudstvo in ker sem tudi sam izvoljen predstavnik ljudstva, izjavljam, da sprejemam to ponudbo in seveda dajem tudi zavezo in obljubo, da bom to nalogo upravljal bistveno bolje, kot jo je upravljal sam predsednik vlade in kot jo je tudi upravljala ministrica za finance, gospa Mateja Vraničar-Erman. Zakaj Veber, se sprašujete? Po besedah poslanca zato, ker verjame, da se bo v zadnjih mesecih te vlade še na veliko kradlo in razprodajalo državno premoženje. Seveda imam ta interes, kajti v tem prehodnem obdobju je za pričakovati, da bodo poskušali predvsem preko Slovenskega državnega holdinga in preko slabe banke še naprej hitet z razprodajo naših podjetij in ta ukrep, ki ga je potrebno sprejeti v tem kratkem času, ki ga bi imel morebiti na voljo, je, da se blokira delovanje Slovenskega državnega holdinga, prepreči razprodajo podjetij. Vebra prav tako boli, da kar naenkrat država nima več ne denarja, ne posluha za državljane. Sam bi to v teh zadnjih mesecih uredil bolje. S tem se zavaruje lastnina vseh državljank in državljanov in s tem se prepreči tudi zelo velika škoda, ki je pripeljala do tega, da nimamo kar naenkrat sredstev za varnost v državi, da nimamo sredstev za šolstvo, da nimamo sredstev za zdravje. Skratka, za pokojninski sistem to je potrebno v tem kratkem časovnem obdobju preprečiti. Škoda je lahko v tem obdobju zelo, zelo velika. Ali bo Vebru uspelo zbrati potrebnih 10 podpisov poslancev, bo pokazal čas. Dejstvo pa ostaja, da je bil Veber dolgoletni član socialnih demokratov. Iz stranke je izstopil, a to ne pomeni, da so se njegove metode bistveno spremenile. Več socializma pa ni in ne more biti rešitev v 21. stoletju. Zagotovo pa je Veber sedaj postal velik trn v peti vsem, ki se jim je tako mudilo na volitve.